tekmovalci. Jelar, Zajc, Slanišek in Domen Prevc. Tu pa Yukija Sato. A tudi on je v dobri formi, kar dokazuje. Včeraj na 12. mestu. Dober dosežek letošnjega dvakratnega zmagovalca tekem. Kar nekoliko presenetljivo je zmagal v Nižnem Tagilu in potem še v domačem Saporu. Tokrat pa 131 metrov in pol. Bliža se tudi nastop Petra Prevca, še 12 tekmovalcev je pred nami. Sato na 7. mestu ni prehitel naše četverice, ki se je zelo, zelo izkazala v teh kvalifikacijah.